Băgutul să vragă, îți dai domnule! Pleni braț! Mama! Gargamel, sunt direcle de să-ți mai bitine să rece ne vrei ce pou! Vici, dă-ne mare, magic! De toată mama! Încă este mna gnusni mi smarc, ți-i si je ulubiu? Se predai, nisi brez mene ne storiš ni čese prav. Poiskati bo morala njihovo šipkost, ki ti še nisi zapazil. Da vidim, smrkci ne poznajo denarja. Se stvari si delijo. Gotovo ima vsaj eden teh škrat v srcu vsaj kanček dobrega pohlepa. Je tako? Prav, mama! Na srečo imam tukaj uničujočo formulo za smrkce. Takole. Dajva, dragi, kot sva počela takrat, ko si bil še mami, sinko. Uga, saka, baka, baka. Uga, saka, baka, baka. Hitro na pot naj se odpravi, poišče naj smrkca s pohlepom srcu. Zdaj bo prišla akcija in smrkci. Hitro zaspim, nisko ne vstanem se, pite vodi, da se omaman. To je najlepše, kar sem kdaj vohal. Odkud pa zdaj to? Wow, to sem jaz. Kako okusno, ko bodo to okusili vsi smrkci. In zakaj bi vse to dal njim? Kdo si ti? Jaz sem tvoj pravi jaz. In če si pameten, boš te zlatnike prihranil zase. To da smrkci si vedno delimo. Hej, kaj boš prišel s takšnim mišljenjem? Kaj če pride suša in se bo hrana posušila? Kaj boš potem jedel? Prav imaš, pametno. Raj jih bom shranil za hude čase. Še vedno nisem izgubil občutka. Nekaj okusnega! Skrivačne si še prihaja! 302, 303, 304! Fantka, kako čudovita! Povej, kolega stari, daš še nam? Kaj? Seveda, bistri! Čakaj, spometuj se! Daš i mene, ga pa bodo hoteli vse, kar imaš! Ne čakajte, premislil sem si. Če pa tako lepo diši. Ja, ne smemo niti koščka. No. Zakaj bi jim dal nekaj za ston? Ja, zakaj bi vam dal nekaj za ston? Šment, grebač je naenkrat tako pohlepen. Ničesar nam noče dati za ston, ampak drugega nimamo. O, ne, to ni res. Izvoli, grebač, jaz ti dam polno skledo smrgot za eno od teh dobrot. Pusti malenkost, ne da kaj večjega, trubento. Kaj pa tvojo trubento? Mojo trubento, tuda trubenta je moja trubenta. Brez trubente ne bo nič. No, prav, izvoli, vzemi jo. Eden zame in eden zate. Njami. Vidiš, da je preprosto. Ja, preprosto kot pita. Njam. Kar tako naprej pa boš bogat smrk. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Ozviti, ravno tebe iščem. Luknjo na strehi bi bilo treba popraviti. Oprosti, ata Smrk, a svoje urodje bom prodal grebaču za 2 zlata cekina. Zlata cekina? Izvedeti moram, kaj se dogaja. Naslednji! Zdravo, grebač! In z Bogom, prijatelj. Slovo je tako sladka bol. A to je precej slajše! Kdo je tam? Glavca, kje imaš pa očala? Oprosti, ata Smrk, prodal sem jih grebaču za enega tehle. O, živi, ata Smrk, kako kaj? Veš, grebač, rahlo sem zaskrbljen glede tehle dobrote. Zato mogoče bi moral enega poskusiti, če je v redu. Ne bodi cepec, zahtevaj vse hriba. Oprosti, ata Smrk, moraš plačati zanj. Plačati zanj? Šmild, zdaj ata Smrk jezu name. Pa kaj? Kmalo bo cela vas tvoja. Ubogati bodo morali tebe. Smrkci, zdaj lahko pojemo svoje zlate cekinčke. Šmint, kako hitro se je stopil. Ja, in kaj bomo zdaj? Jaz sem brezmočen. Grebač ima moje urodje. In vsa moje presenečenja. In vse moje uteži. In moje edino strašilo. Že vem. Grebaču bomo rekli, da potrebujemo svoje stvari, razumel bo. Grebač, prijatelj stari, kot vidiš, imamo velik problem. Razen, če nam vrneš naše stvari. Hodili, jaz, Smrkci, ko takole govorite. Ne bo šlo, dogovor je dogovor. Žal, Smrkci, dogovor je dogovor. Sovražim dogovore. Očitno nam te stvari pomenijo več kot mi vsi. Ja, mislili smo, da si naš prijatelj. Pridite, Smrkci. Hudirja! Ne potrebuješ jih, zame zgube so. Vse imaš, kar ti ponuje življenje pri voščici. Bom poskusil. Morda si kaj ustvarim z orodjem Smrka zvitega. Zdaj si pa res kralj na prestolu. Če bom dvigoval v teži Smrka Bistrega, bom morda močnejši. Še dvigni više. Tako, vidiš, kako enostavno je bilo. Kaj se pa greš? Bi me rad upil? Oprosti. Kako zelo jih pogrešam. Že celo zmrdova zmrdovanje. A jim nisi vzel smržoge? Jaz sem. To je Borov starš. Vidiš, ne potrebujejo stvari, da bi se zabavali. In pri Smrkih tudi jaz jih ne. Ej, Smrkci, vračam vam vaše stvari. Si zmešal, Smrk? Nič več. Toda to je celo bogatstvo. Moje bogatstvo so moje prijatelji. Zgubi se. Ej, stoj, nekaj. Grebač, kaj je narobe? Zakaj tako mahaš? O, ata Smrk, vse mi ne boš verjel. Toda mali rdeči Smrk mi ne nekdo nagovarja, ne bom zares pohlepen. Začelo se je, ko sem dal še tisto drevo in pojedel prvi cekin. Stavim, da je v to mešan Gargamel. A zagotovo boš uničil urok, če boš znova postal velikodušen. Kaj še potem čakate, Smrkci? Pridite in se zavite. Hvala ti! Hvala ti! Ja, vse ta dobrota me upija. Hvala. O, grebaču, si te imamo radi. Bil si najbogatejši Smrk na svetu, pa si zamočil. Zamočil si. Zamočil si.
Și grebaci ni več pohrana. In zdaj je prišel čas, da Gargamelu vrnemo to velikodušno darilo. Ja! Kar veselo, Gargi. Moje magično seme pohlepa bo enkrat za vse lej poskrbelo za te nesramne smrkce. Zres? Do zdaj so se verjetno že popili zaradi svoje lakomnosti. Ha! Pravi genij si, mama. Zaj vem. Denar se kini. Toda, kako je prišlo sem? Hitro, zapri vrata. Ne, čakaj, glej, na vseh cehinih je moja slika. Nikar, ne mu doma pridi noter. In, tako čudovito dišijo. Ja, čudovito, majico. Ne, moji! Krvej, mata, te cekine, jaz sem še vedno najbogatejši smrk na svetu! Ja! Yeah!